Na stojnicah so programe, ki jih bodo izvajali v študijskem letu 2019-20, teoretično in praktično prikazali predstavniki 45 višjih, visokih šol in fakultet iz vse Slovenije. Za nas je to izrednega pomena, da našim dijakom, ki nas bodo zaposlili, čim več informacij priskrbimo, da bodo lažje sedaj naprej doma, pri sebi in v družinskih krogih se odločili, v katero študijsko smer naprej. Hkrati je to priložnost za izobraževalne ustanove, ki lahko že mesece pred vpisi pridobijo nove študente. Tudi sama sem se udeležila teh tržnic, pač veliko lažje se je odločiti, pa ko dobiš informacije, dobiš iz prve roke, pač študenti ti povejo, razložijo, kako je na tem programu in se je poli pač odločitev veliko lažje. Tako sta sošolko v programu strojništva predstavljali vse študijske programe višje šole. Zadovoljna sem zelo, pač šola je kvalitetna, dosta naučijo, tudi če nisi iz te stroke, se veliko posvečajo profesori učencem. Pa tudi za službo se ji ni treba bati, dodaja, saj so strojni kadri izjemno iskani. S tem se strinja tudi dijak Jan. Predvsem me zanima strojništvo ali metalurgija. Zanimam se za visoko šolo, mogoče v Ljubljani, sicer sem slišal, da je tudi v Novem mestu. Menim, da je strojništvo zanimivo. Na študijski tržnici se sicer niso predstavile zgolj šole in fakulteta z naravoslovnega in tehniškega področja, ampak tudi družboslovnega, saj tudi nadaljna izobraževalna pot mlade zapelje v različne smeri.